Pepelka. Živel je bogat mož, kateremu je zbolela žena, in ko je čutila, da se ji bliža konec, je poklicala k postelji svojo edino hčerkico in ji rekla: Ljubo dete, ostani krotka in dobra in ljubi Bog te bo čuval. Jaz pa bom gledala nate iz nebes in bom vedno v tvoji bližini. Potem je zatisnila oči in umrla. Deklica je hodila dan za dnem na materin grob, jokala je in ostala krotka in dobra. Ko je prišla zima, je snežna odeja prekrila grob, in ko jo je pomladno sonce stopilo, si je mož vzel drugo ženo. Ta žena je pripeljala s seboj dve hčerki, ki sta bili lepega obraza, a grdega in črnega srca. Zdaj so za ubogo pastorko napočili hudi časi. Naj ta neumna gos sedi z nama v sobi, sta govorili sestri. Brez dela ni jela, poberi se, dekla kuhinjska. Vzeli sta ji njene lepe obleke in jo oblekli v staro sivo haljo in cokle. No, le poglejte, ponosna princeso, kako se je nališpala. Sta klicali, se smejali in jo odvedli v kuhinjo. Tam je morala garati od jutra do večera, vstajati rano, nositi vodo, kuriti, kuhati in prati. Povrh vsega pa sta jo sestri, če sta le mogli, zbadali prav v srce. Zasmehovali sta jo in ji stresli grah in lečo v pepel, da je morala sedeti tam in ju prebirati. In zvečer, ko je bila že vsa utrujena od dela, se ni smela leči v posteljo, ampak v pepel poleg ognjišča. In ker je bila zaradi tega vedno vsa prašna in umazana, sta ji rekli Pepelka. Pa se je zgodilo, da je moral oče na sejem in je vprašal obe pastorki, kaj naj jima prinese. Lepe obleke, je rekla prva. Bisere in drago kamenje, je rekla druga. Kaj bi pa ti rada imela, je vprašal še Pepelko. Prvi prot, oče, ki vas bo na poti domov oplazil po klobuku, tega odlomite zame. Oče je nakupil obema sestrama lepih oblek, biserov in dragega kamenja, in ko je jezdil domov skozi zeleno grmovje, mu je leskova mladika oplazila klobuk. Odlomil jo je in vzel s seboj. Ko je prišel domov, je dal pastorkama, kar sta si želeli, Pepelki pa leskovo mladiko. Zahvalila se mu je, šla na materin grob, posadila mladiko in pri tem tako bridko jokala, da so njene solze zalivale mladiko, in ta je zrasla v lepo drevo. Trikrat na dan je Pepelka hodila na grob, jokala je in molila. Na drevo pa je vsakič preletela bela ptičica, in če je Pepelka le izrekla željo, ji je ptička vrgla, kar si je zaželela. Pa se je zgodilo, da je kralj priredil praznovanje,
ki naj bi trajalo 3 dni. Povabljene pa so bile vse najlepše deklice v deželi, da bi si kraljevič lahko izbral nevesto. Ko sta sestri slišali, da bosta tudi one dve zraven, sta se strašno razveselili. Poklicali sta Pepelko in ji rekli: "Počeši naju, skrtači nama čevlje in pričvrsti zaponke, greva namreč na ples na kraljevi grad." Pepelka je ubogala, je pa tudi malo pojokala, ker bi tudi ona rada šla. Zato je prosila mačeho, ali gre lahko tudi ona. "A ti, Pepelka," je rekla mačeha, "saj si vsa prašna in umazana, kaj boš ti na plesu? Saj še obleke nimaš, niti čevljev, pa bi rada plesala." Ker pa je Pepelka še prosila, je končno rekla: "Skledo leče sem ti stresla v pepel. Če jo boš v 2 urah prebrala, greš lahko z nami." Deklica je šla skozi zadnja vrata na vrt in zaklicala: "Vse krotke golobičke, grlice in druge ptičke spod neba, k meni priletite, lečo mi izberite, dobra zrna v lonček, slaba pa v kljunček." Skozi kuhinjsko okno sta priletela 2 bela golobčka in nato še 2 grlici, in kmalu so pričebljali vsi ptički izpod neba in se zgrnili v pepel. Golobčka sta nagnila glavico in pričela: "Pik, pik, pik." In potem še vsi drugi ptički: "Pik, pik, pik, pik." In so zbrali vsa dobra zrna v skledo. Ni še minila ura, ko so bili že gotovi in so spet odleteli. Deklica je nesla skledo mačehi, veselila se je in mislila, da bo zdaj lahko šla na ples. Ampak mačeha je rekla: "Ne, Pepelka, obleke nimaš in tudi plesati ne znaš, samo smejali se ti bodo." In ker je Pepelka tako hudo jokala, je rekla: "Če boš v 1 uri prebrala 2 skledi leče iz pepela, potem greš lahko z nami." Mislila pa si je: "Saj tega nihče ne zmore." Ko je mačeha stresla 2 skledi leče v pepel, je šla Pepelka spet pri zadnjih vratih na vrt in zaklicala: "Vse krotke golobičke, grlice in druge ptičke izpod neba, k meni priletite, lečo mi izberite, dobra zrna v lonček, slaba pa v kljunček." Spet sta skozi kuhinjsko okno priletela 2 bela golobčka in nato še 2 grlici, in kmalu so pričebljali vsi ptički izpod neba in se zgrnili v pepel. Golobčka sta nagnila glavici in pričela: "Pik, pik, pik." In tudi drugi so: "Pik, pik, pik, pik." Zbrali vsa dobra zrna v skledo. Komaj pol ure je minilo, ko so bili gotovi in so spet odleteli. Deklica je odnesla skledo mačehi, veselila se je, ker je bila prepričana, da bo zdaj pač lahko šla na ples. Toda mačeha je rekla:
Vse skupaj nič ne pomaga, ne gre z nami, ker nimaš obleke in tudi plesati ne znaš. Samo sramota bi nam bila. Obrnila je hrbet in vihravo odvršala s svojima ošabnima hčerama. Zdaj, ko ni bilo nikogar več doma, je šla Pepelka na materin grob pod leskovo drevesce in zaklicala: Drevesce, drevesce, vejo tresi, zlatom in srebrom me potresi. In ptiček na drevju je vrgal zlato in srebrno obleko in svilo in srebrom izrezane čeveljce. Prav hitro se je oblekla in šla na ples. Njeni sestri in mačeha je niso prepoznale. Mislile so, da je prav gotovo kakšna tuja kraljična, tako lepa je bila videti v svoji zlati obleki. Na Pepelko še pomislile niso, prepričane so bile, da sedi doma v umazaniji in prebira lečo iz pepela. Kraljevič je prišel naproti, prijel jo je za roko in plesal z njo. Z nobeno drugo ni hotel plesati, ves čas jo je držal za roko. In če jo je prišel kdo drug prosit za ples, je rekel: To je moja plesalka. Pepelka je plesala prav do večera, potem pa je hotela domov. S teboj grem in te pospremim, je rekel kraljevič. Kajti hotel je izvedeti, čigava je lepa deklica. Toda izmuznila se mu je in skočila v golobnjak. Zdaj je kraljevič čakal, dokler ni prišel Pepelkin oče, in temu je povedal, da je tuja deklica skočila v golobnjak. Da ni bila Pepelka, si je mislil stari, in morali so mu prinesti sekiro in kramp, da je lahko razčehnil golobnjak. Toda notri ni bilo nikogar, in ko so prišli do hiše, je sedela Pepelka v svojih umazanih oblačilih poleg pepela in v dimniku je brnela oljenka. Pepelka je namreč na zadnji strani golobnjaka ročno skočila ven, tekla k leskovemu drevescu, slekla lepo obleko in jo položila na grob, in ptiček jo je zopet odnesel. Ona pa je v svoji sivi halici sedla v kuhinjo k pepelu. Drugega dne, ko se je praznovanje spet pričelo in so starši in sestri odšli, je Pepelka spet stekla k leski in rekla: Drevesce, drevesce, veje otresi, zlatom in srebrom me potresi. Zdaj je ptiček vrgal še bolj razkošno obleko kot prejšnji dan. In ko se je v tej obleki pojavila na plesu, je njena lepota vsem zaprla sapo. Kraljevič je čakal, dokler ni prišla, tako jo je prijel za roko in plesal samo z njo. Če so jo prišli drugi prosit za ples, je rekel: To je moja plesalka. Ko se je zvečerilo, je hotela domov, kraljevič pa je šel za njo, da bi videl, katero hišo bo zavila. Toda odskakljala je na vrt za hišo. Tam je stalo veliko lepo drevo in na njem so visele čudovite hruške.
Pepelka je kot veverička splezala med veje in kraljevič ni vedel, kam je izginila. Počakal je, da je prišel Pepelkin oče in mu povedal: Tuja deklica se mi je izmuznila, mislim, da je skočila v krošnjo tele hruške. Oče si je mislil, da ni bila Pepelka. Ukazal je, naj mu prinesejo sekiro in na mah je podrl drevo, vendar v krošnji ni bilo nikogar. In ko so prišli v kuhinjo, je Pepelka kakor ponavadi čepela poleg pepela. Na drugi strani hruške je namreč skočila dol, vrnila ptičici v leski lepe obleke in oblekla svojo sivo halico. Tretjega dne, ko so starši in sestri odšli, je šla Pepelka spet na materin grob in rekla drevescu: Drevesce, drevesce, veje otresi, zlatom in srebrom me potresi. Zdaj je ptiček vrgal obleko, ki je bila en sam sijaj, in čeveljci so bili čisto zlati. Ko je v tej obleki prišla na ples, so vsi onemeli od občudovanja. Kraljevič je plesal edinole z njo, in če je kdo drug povabil na ples, je rekel: To je moja plesalka. Ko se je zvečerilo, je hotela Pepelka domov in kraljevič jo je spremljal, toda tako urno mu je pobegnila, da ji ni mogel slediti. Kraljevič pa je bil zvit in je dal vse stopnice namazati s smolom, in tako se je Pepelkin lepi čeveljček prilepil nanje, ko je tekla po stopnicah navzdol. Kraljevič ga je pobral, bil je majhen, ličen in čisto zlat. Naslednjega dne je šel s tem čeveljcem k Pepelkinemu očetu in mu rekel: Samo deklica, ki je ta čeveljček prav, bo moja žena in nobena druga. Sestri sta se razveselili, kajti imeli sta lepe noge. Starejša je šla s čeveljčkom v izbo, da ga pomeri, in mati je stala zraven. Toda svojega velikega palca ni mogla stlačiti vanj, čeveljček je bil premajhen. Mati je podala nož in rekla: Odreži si palec, saj ti ne bo treba hoditi peš, ko boš kraljica. Deklica si je odsekala palec, stlačila nogo v čeveljček, požrla bolečino in šla ven k kraljeviču. Vzdignil je svojo nevesto na konja in odjezdil z njo. Morala pa sta mimo groba in na leski sta sedela dva goloba in pela: Gru, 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 kaj je v tem čeveljčku? Premajhnem čeveljčku je kri, prava nevesta doma sedi. Kraljevič je pogledal dekličino nogo in videl, da vre iz čeveljčka kri. Obrnil je konja, peljal napačno nevesto nazaj, rekel, da ta ni prava in da naj čeveljček obuje druga. Zdaj je šla druga hči v izbo in srečno je spravila palec v čeveljček, vendar je bila peta prevelika.
Mati je pomolila nož in rekla: odreži si peto, saj ti ne bo treba hoditi peš, ko boš kraljica. Deklica si je odrezala košček pete, stlačila nogo v čeveljček, požrla bolečino in šla h kraljeviču. Ta je dvignil nevesto na konja in odjezdil z njo. Ko sta prišla mimo leske na grobu, sta tam spet sedela dva goloba in pela: gru, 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 kaj je v tem čeveljčku? Premajhnem čeveljčku je kri, prava nevesta doma sedi. Kraljevič je pogledal na dekličino nogo in videl, da vre iz čeveljčka kri in se širi po belih nogavicah navzgor. Spet je zasukal konja in peljal napačno nevesto domov. Tudi ta ni prava, je rekel. Imate še kakšno hčer? Ne, je rekel oče. Tu je samo še mala Pepelka od moje pokojne žene, ampak ona je preneznatna, nemogoče, da bi bila ona vaša nevesta. Kraljevič je rekel, naj mu jo pripeljejo, toda mati je rekla: oh, ne, veliko preumazana je, da bi vam prišla pred oči. Toda kraljevič je vztrajal, da jo hoče videti, in tako so jo morali poklicati. Najprej si je umila roke in obraz, potem pa je prišla in se priklonila pred kraljevičem, ki je ponudil zlati čeveljček. Sedla je na pručico, sezula težke lesene cokle in obula čeveljc, ki se je prilegel kot ulit. In ko se je vzravnala, da je kralj lahko pogledal obraz, je takoj spoznal lepo deklico, s katero je plesal, in zaklical je: to je prava nevesta. Mačeha in obe sestri so se prestrašile in kar prebledele od togote. Kraljevič pa je dvignil Pepelko na konja in odjezdil z njo. Ko sta prijezdila mimo leskovega drevesca, sta oba goloba zapela: gru, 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 gru. Ni več krvi v čeveljčku, na konju kraljevič sedi in s pravo nevesto domov hiti. Ko sta goloba to zapela, sta priletela bliže in sedla Pepelki na ramo, eden na levo, drugi na desno, in tako obsedela. Ko naj bi praznovali poroko, sta prišli tudi sestri. Prilizovali sta se in hoteli biti tudi one dve deležni sreče. Ko so šli svatje v cerkev, je šla starejša na desni strani, mlajša pa na levi, in takrat sta jima goloba izkljuvala vsaki po eno oko. Pozneje, ko so se vračali, je bila starejša na levi in mlajša na desni, in zdaj sta goloba izkljuvala vsaki še drugo oko. In tako sta zaradi hudobije in hinavščine ostali slepi vse svoje žive